V davnih časih je bila globoko v gozdu skrita vas, kjer so živela majcena bitja. Imenovali so se smrkci. Smrkci so bili dobri. In potem je bil Gargamel zlobni čarovnik, bil je hudoben. Sovražim smrkce! Dobil te bom, vse bom dobil, pa če potem kar umrem. Dobil vas bom! Našel bom vaš vas, še žal vam bo! Tisti gozd stoji še dan danes. In če prisluhnete, slišite Gargamelov bes. Če boste pridni, boste morda ugledali smrkce. To bo znanstveni poskus, Azrael. Najprej moram nakopati dovolj gline. Ojej, le kakšno strašno stvar Gargamel naklepa zdaj. Gargamel je reva! Obljubim ti, Azrael, tokrat bo te vražje male smrkce tako sploščilo, da jih bova pojedla kot palačinke. Palačinke, jaz sem takoj za Grebaš! Pustite me, tako mu primažem, da... Ne nori, silni, izvedeti moramo, kaj ima za bregom in posvariti vas. To je zadnja lopata. Samo pomisli, Azrael, 10 smrkcev z eno brco. Čudovito! Zdaj mi manjka le še nekaj sestavin. Slabo vreme, par čarobnih besed in moj prekrasni velikan bo zaživel. Velikan! Kar takoj tecimo povedati tatu smrku. Silni, ne! Smrkni se, kdor se more! Tako. Čaka me le še nabiranje gnilih jajc, pobiranje črvivih jabolk, iskanje dušljivih češenj in seveda izdelava zmaja. Le to mi še manjka do oživitve mojega teptajočega velikana. Silni, spravi se sem! Ne skrivajmo se, kot da nas je strah, mahnimo ga po nosu! Saj nas je strah! Hitro, na drevo! Časi za smrčjo lekcijo, ti mači gnus, in jaz ti jo bom odčital! Joj, ne morem gledati. Dajmo, Mucek, brani se, en direkt, pa krošče in še uppercut! Pomagati mu moramo! Tukaj sem! Azrael se mišk boji! Azrael se mišk boji! Odlično, bistri! Rešil si ga! Dovolj imam vlečenja silnega izgodlje. Nenehno me spravlja v nevarnost in zaradi njega imam vse več strganih hlač. O, Bistri, ne bodi jezen nanj. Rad bi bil le pogumen, tako kot ti, Bistri. Njegov idol si. Od zdaj naprej se bo moral znajti sam. Aha, si le prišel, Azrael. Ja, medtem ko si se potepal, sem jaz pridno nabiral sestavine, ki bodo oživile velikana. Vidiš, črviva jabolka in gnila jajca že imam. Zmigaj se, Azrael. Vse, kar še potrebujem, je za pes dušljivih češenj. Če oživi tistega velikana, bo po nas ata smrk. Ja, tisti velikan je revše! Zato, ker še ni bil živ Grinta. No, smrkci moji, če se ne motim, Gargamelu to ne bo uspelo. Zakaj ne ata smrk? No, Gargamel zato potrebuje dušljive češnje, ki pa v tem delu sveta ne rastejo. Nikjer ne najdem teh presnetih češenj. Kje za vraga bom našel te šmentane?
Smragode, popoln nadomestek. Smrček do sobe menijo, da so smragode nekaj najbolj uporabnega. Zakaj jih torej ne bi jaz uporabil v svoji formuli? Potem sva z Bistrijem tistemu mačkonu izprašila kožuh. Seveda, prvi sem se mutsko po robu postavil jaz, a dobri stari Bistri ni čakal prav dolgo, da vskoči v boj. Boj? Boj? Kakšen boj neki? Prišlo je samo do 2 udarcev. Azrael te je po nosu in tvoja zadnica pok na tla. Priznaj si, če bi te mačkon dobil svoje kremplje, bi bil pečenka. Počakajte, no, najboljši del šele pride. Jim že pokažem, bodo že videli. Ne hodi predaleč, Silni. Pripravlja se nevihta. Nevihtice me že ni strah. Še manj pa se bojim mačkona. To je to, Azrael. Vsak čas bo treščilo. Prelepa ogabna snov. Kmalu, prijateljče, kmalu! Silite mi in ne uslišite me, pošljite zdaj strelo v njegovo srce. Dajte mu življenje in volovsko moč. Naj me uboga vsak dan in vsako noč. Ker bojim se spustiti dvigalo. Živi! Živi! No, ne, gospod velikan, ne pozabi svojega stvarnika. Ne pozabi, kdo te je poklical v življenje. Ne pozabi, kdo te ima rad. Očka! Ravno takšnega naliva sem se nadejal, Ata Smrk. Upam, da silnega ni odplaknilo. Silni? On v neurju? Aha, Smrk je pred neurjem oddirjal v gozd in se v brk mrmral nekaj o tem, kako se ne boji ne neviht, ne mačk. O ne! Silnemu sem zabrusil, da bi ga Azrael pohrustal za manico, zdaj pa bi se rad dokazal. Prav Silni bi naredil nekaj takega. Kaj bomo zdaj, Ata Smrk? Če se spravijo nad Azraela, ne izgubljamo časa. Iti moramo k Gargamelu pa hitro. Zdaj me pa dvigni, Tepček, in me posadi na ramo. No, priden, Tepček, priden. Zdaj pa poiščiva tiste odurne smrčje hiške. Namahal bom tistega mačkona, brez problema. Mu bom že pokazal, kdo je šef, tako ga bom... Hej, ravno tebe iščem, mucak. Nekaj morava dokončati, smrdoh. Dajmo, pripravi se, pokaži, kaj zmoreš. Au! Kaj je ta modri možicelj, očka? To, Tepček, je preklemanski smrk. Če mu bova sledila, naj jo bo popeljal naravnost v vas. O, super. Se bova potem igrala pohodi smrkca? Ja, a najprej se skriva. Skriva? Kam naj se skrijem? Kar za tisti hribček počepni. Priden, Tepček, priden, zdaj pa z roko zajemi malo mrzle vode in ko modri pavijon zagleda Azraela, bo švignil v vas, kot bi ga izstrelil iz topa. Kaj za... Uspelo mi je, uspelo mi je! Že pokažem Bistremu, kdo je šleva. Ta smrkec vleče Azraela kar za seboj. Ne, ni važno, samo da nama pokaže v vas. Sledi mu, Tepček, ampak po prstih, prosim. Ej, Silni gre! Zdi se, da nekaj vleče. Videti je kot... Azrael! Brez skrbi, tega mačka sem ukrotil! A res ne znaš brez rinjenja v težave? Ojej, Gargamel je navsezadnje velikana le oživil. Bojim se, da smo v velikih težavah. Smragotna polja, Tepček, vas mora biti nekje blizu. Bova pač vse poteptala, dokler je ne najdeva.
Posvariti moramo ostale. Uboge smragode! Nared smo, ata smrk. Ustreli zviti! Slastno, slastno. Ah, fuj, kako lahko to jedo? Ata smrk, zmanjkalo je pit! Ni časa za reševanje stvari. Tecite v gost in se skrite, dobimo se pri starem hrastu. Mi morda preživimo, a z vasico je konec. Kaj se dogaja, ata smrk? Gargamela in velikana se pripeljal naravnost v vas. O ja? Ne bojim se nobenega velikana. Silni, pridi nazaj! Tam le je smrkec, pohodi ga, tepček, steptaj ga. A smrkci pridni. Pridni, pridni, kako lahko to rečeš? Tepčku so dali pito. Nočem jih pomendrati. Ja, rad bi še pito. Jau! Sem ti rekel, da tem gnilim smrkcem ne gre zaupati. Au! O, ti velikanska jokica! Pazi! No, posaditi jih bo treba na novo. Zdravo, smrkci. Imate še kakšno pito? Uničiš nam smragodna polja, poteptaš nam hiške, zdaj pa bi rad pito. Bi jih rad zopet po nosu. Meni žal. Šment, kako naj se jezim na velikana, ki se opraviči? Tako je, kot se mi je zdelo, Silni. Gargamel je najbrž v svoji formuli namesto dušljivih češenj uporabil smragode. Tako da, ustvaril je nežnega velikana, ki obožuje smragodne pite. Ne bi verjel, če ne bi videl na lastne oči. Še vrsta braz na robu gozda, pa smo pri koncu. Brdavs ima smisel za vrtnarjenje, tako kot jaz. Res je, a še raje je pite. Hurra za Tepčka! Hip, hip, hurra! Ker so vam moje pite tako všeč, gospod Tepček, sem tole spekel samo za vas. Njam, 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 njam. Zdaj pa mora baba. O, Tepček, ostani na večerji. Ne hvala, smrketa. Očka hoče, da sem doma pred nočjo. Nikoli me ne pelješ ven. Prezaposlena si s klepetanjem po čudežnem zrcalu, da bi kamorkoli šla. Kdaj mi misliš kupiti novo metlo? Ko boš začela uporabljati staro? Poglej, kakšen svinjak. Zgodi se le, ko celo noč pobivaš s prijateljčki. Bilo bi lepo, če bi mi vsake toliko časa priskočil na pomoč. Za spremembo, recimo, oprav perilo. Tudi prav. Zdaj ni čas za igro, Trap, zaposlena sva. Pojdi ven in si poišči koga za igro. Res škoda, da Trap nima prijateljev. Ustvarimo mu vendar kakšnega tovariša. Ne spreminjaj teme. Kje sva ostala? Spremenila bi te v krastača. Rega. No, krastača ni edina strupena stvar. Ja? Ja. Fokus, pokus, budi čaro. Tu imaš, copernica. Kar poskusi, bebec. Zgrešil si. Krota stara, ti že pokažem. Bolj se potrudi, možiček. Karbevskaj nosorog, ja, Karbevskaj. Smrkni meni, smrkni meni. Ne, smrkni meni. Imam jo, aj nimam je. O, te ubožec, odkot si se vzel? Trap. Previdno, smrketa, izgleda nevaren. O, ne nori, čisto krotek je. Trap.
Trap, trap, trap. Kje pa živiš, Trap? Trap. O, trap, trap. Daleč od doma si, kaj ne? Trap. Res smešno. Rad bi se igral smrkomet. Vsi bi se ga. Dajmo, Trap. Brcni, kar ti noga da. O, trap. Ne skrbi, Trap, še vedno se lahko igraš z nami. Takoj, ko najdemo smrko žogo. Kakšen pacek, sploh se ne upam pogledati v zrcalo. Kje imaš pa žogo? Bojim se, da je izgubljena. Brlogu mi na koncu ne kraja. O, trap. Pa še nekaj! Kdaj se misliš odkrižati te grozne hidrine krogle? Nočem gledati nekaj tako nevarnega! Neumnost, krogla se sproži le, če jo kdo brcne. Kaj ni prelepa. Prva nagrada na plesu čarovnikov. Bila sva nepozabna. Ja, res sva bila. O, Savin, najino pesem igrajo. Prav tako lahkih nog si, kot takrat, ko sva se spoznala. Jau! In prav tako me pohojaš. Imam prekrasno zamisel. Obiščiva čudoviti kraj, kjer sva se spoznala. Sijajna zamisel, Talija. Je vse v redu s tabo, dragi? Ko bi ta Traps že začel pospravljati svoje igrače. No, greva, dragica. Trap. Trap, trap. O, trap, trap. Bojim se, da je smrko žoga izgubljena. Smrkomet brez smrko žoge pa res nikaj prida. Sovražim smrkomet brez smrko žoge. Trap, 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 trap. To je najsmrkovitejša smrko žoga, kar sem jih smrknil. Zdaj lahko igramo naprej. Hurra za Trapa! Trap, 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 trap. Pripravite se na atomsko brco. Tukaj ste, smrkolinčki. Dovolj smrkometa za danes, kosilo je na mizi, na to nas čaka delo. Trap. O, Trap, pozdravljeni. Jej, kako si zrasel. Se mar poznata, a ta smrk? Seveda, Trapa poznam že odkar je bil majhen. Povej mi, Trap, kako kaj Savin in Talija? Pričkanje v krni konca, ne? Zveni, kot da je vse po starem. Se mar res samo prepirata? Ja, a pri tem nista resna. No, Trap, smrkci se ne pripiramo. Seveda se. Ne pa ne. Pa se. Ne pa se ne. A ta smrk lahko Trap kosi z nami? Ja, seveda, smrketa. Trap, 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 trap. Dodaten gost, pa ja ne bo težavica. Upam, no. O, Savin, kako romantično. Ja, najno pokopališče je lepo, kot je bilo prvič. Zame? O, kako lepo. Presnito. Ojoj. Narediva vso to dolgo pot, potem pa nama sonce vse pokvari. Zakaj se ne zatečeva v tiste prijetno temne jame? Vsaj dokler se to slabo vreme ne konča. Pametno, netopiri bodo prijetna sprememba. Mi podaš smragode, prosim? Ježeš, Trap, imaš pa volčji tek. Pa tudi veliko poje. Prav zares, Klada. Prav zares. Poglej ga, kako je srečena ta smrt. Želim si, da bi kar ostal. No, Trap. Savina in Talijo mora že skrbeti zate. Saj razumem, Trap, vseeno te imata rada. Ne moreš biti vedno v središču njune pozornosti. Rada imata tudi drug drugega. Trap. Tako je, malček. Najbolje bo, da se vrneš v grad Prepir. Trap, tako mi je žal. Sploh nismo igrali smrkometa. A tako?
No potem je pa edino prav, da opravila za kratek čas odložite in se pomerite v smrkometu. Ja! Vendar ne predolgo. V takih trenutkih, Talija, mi ni več jasno, zakaj se toliko prepirava. Veš kaj, Savin? Samo lepota te votline ti je stopila v glavo. Popolnoma si me uročila, ti miška ti. Miška, Savin, ti dvorljivi čarovnik. Še vedno si tak šarmer. Leta so prizanesla tvoji lepoti. Je pa res, da je precej temno. No, naj malo osvetlim to temo. Lahko jaz začnem, Bistri? Seveda, Klara, kar izvoli. Ne, raje začne Trap. Si je tako njegova žoga. Stojte, smrkci! Kje je Trap? O ne, pošast ga je pojedla. Tudi nas bo vsak čas pojedla. Bistri, zberi smrčo gasilsko brigado. Prav, Ata Smrk! Pa hitro! Kaj? Hidrina krogla izginila je. Nemogoče, tu nekje mora biti. Tukaj je. Čakaj malo, to ni krogla, Trapova žoga je. Ojoj, Trap se najbrž nekje igra s hidrino kroglo. Savin, če se karkoli zgodi z najnim Trapkom, si ne bom odpustila. Morava ga najti. Tristo smrčih! S polno cevjo na pošast! Še vode! Še vode! Zmanjkalo je vode! Trap, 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 trap. Sem ti rekla, da bi morala pri gori zaviti levo. Prepričan sem bil, da padam! Ne bova ga našla pravočasno. Trap, trap. Previdno, dragi. No, uspelo nama je, draga. Ja, 2 glavi sta boljši kot 3. Trap, si v redu. Trap, trap, trap. Moj mali. Zdravo, Savin! Zdravo, Talija! Zdravo, Ata Smrk! Trapko, zagotovo ti bo prijel ravno prav vroč črvjehraščni močnik. Že, ampak najraje ima čokočrve, draga. Saj veš to. Močnik, dragi. Nasvidenje, Ata Smrk. Z Bogom, Trap, kmalu nas obišči. Čokočrve, dragica. Z Bogom, Ata Smrk. Z Bogom, dragi Trapko. Z Bogom, Matija, se vidimo. Se vidimo. Ne, močnik najdražji. Čokočrve. Močnik. Čokočrve. Močnik. Čokočrve. Močnik. Čokočrve. Bila je temna, nevihtna noč. In ko je hodil skozi mračni gost, se je mlademu smrkcu zazdelo, da mu nekdo ali nekaj sledi. Nenadoma je na svoji rani začutil veliko kosmato šapo. Za vami! Pozor! Ja, kaj pa vam je? A se mar bojite nedolžne sence? Ves čas sem vedel, skril sem se le zato, da bi... Kaj je to? Slišati je kot sova.
Hala, sovica. Glej, kaj pa je to? Sporočilo mati narave. Takoj moram k njej. Prišel sem, kakor hitro sem mogel, mati narava. Ejo, hvala, ta smrk. Na zdravje, mati narava. Oprosti mi, ta smrk. V zadnje čase se ne počutim ravno najbolje. Vidim, ja. Jutri bi morala delati popke, a s tem strašnim prehladom nikakor ne morem. Ja, pametno. Če ne opravim jutri, bodo drevesa na pomlad ostala brez listja. Res grozno. No, saj bi prosila očeta časa, pa se pripravlja na enakonočje. Nočem te obremenjevati, ta smrk. Kako lahko pomagam? V tej steklenički je čarobni cvetni prah. Jutri splezaj na najvišje veje velikega hrasta in izreci. Gole veje, vzbrstite, s poganki, listjem in cvetjem se pokrite. Nato pa potresi cvetni prah čez veje. A previdno, moč prahu je izredno močna. In zapomniti, opraviti je treba še pred jutrišnjim sončnim zahodom. Takoj zjutraj bom smrknil na delo. Zelo sem hvaležna in... Joj! Na zdravje. La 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 la. Dobro jutro, sveti. Mati naravi gre narediti uslugo in potreboval bom pomoč. Wow, ta smrk, z veseljem pomagam. Odlično. Splezala bova na vrh velikega hrasta. Potrebovala bova vrh. Tole bo pa ata smrka pošteno osmodilo. Ups, zmanjkalo mi je traku. Čakaj malo. Zvitek, ki ga je prinesla sova, je bil privezan s trakom. A, tamle je. Fant, tole bo popolno. Bodi brez skrbi, ta smrk. Osebno bo poskrbel za vse, ko te ne bo. O tem sploh ne dvomim, glavca. A ta smrk ve, da se vedno lahko zanese name. V redu, sveti, brščo smrkljiva. A ta smrk, zate presenečenje. Hvala, Vicko. Glavca ga bo čuval, dokler se ne vrnem. Ampak a ta smrk! Bodite pridni, smrkolinčki. Bogom, ta smrk. Kakšen zanimiv paket. Prepričan sem, da ta ne bi imel nič proti, če samo malo pokukam. Z Vickom se moram resno pogovoriti o teh ponavljajočih se otračarijah. Vicko! Prav nič težko ni, Klada. Vse je v zapestih. Ti, Šmet. Vidiš? Enostavno. Zdaj pa ti. Takole, Klada. Smrtni ga, kot zmoreš. No, prav, bistri. Pa dejva. Smrkan duš, močnejši sem, kot mislim. Fant, komaj čakam, da zagrizemo to slaštno torto. Hej, grebač, kaj pa je to? Narobe torta? Nekaj smešnega se dogaja. Ja, najbrž sem jaz. La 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 la, tidam, tidam, tidam. Krojač. Zdravo, smrketa. Zanima me, če bi mi lahko zarobil nekaj oblekic. Seveda, moja vrata so zate vedno odprta. Kar prinesi mi jih, lahko jih tudi pošteno slikam. Hvala, krojač, takoj ti jih prismrknem. Je to še ena tvojih neokusnih potegavščin, Vicko? Ne, ako bi le bila.
res je bilo smešno. Nekega dne si bo nek smrk privoščil tebe, potem boš pa že videl, kako je to. Ampak smrketa, saj nisem... O, fant, kaj je to? Verjetno darilo oboževalca. Hej, to je moja šala! Nekaj čudnega se dogaja in sploh ni smešno. Še malo više zviti. V redu, ata smrk. Tako, ja. Kako gre že tisti urok? O ja. Gole veje vzbrstite, s poganki, listjem in cvetjem se pokrite. O ne. Kaj je narobe, ata smrk? Steklenička je prazna, le kako? Morda jo je kdo izpraznil, preden sva odšla. O, res upam, da ne. Smrkni me dol, zviti, če prahu ne najdeva pred sončnim zahodom, napreti katastrofa. Zdaj, ko smo vsi zbrani, hočem vedeti, kdo od vas mi je ukradel šalo. Ukradel šalo? Kaj? Mar kakšna manjka? Ne delajte se neumne. Zahtevam, da mi poveste, kdo je tat. Klavca, si na Vicko opazil nekaj čudnega? Res se mi je vedno zdelo, da je njegov smisel za humor malce prismuknjen. Ne mislim tega. Mar ne vidiš? Nima svoje sence. Vsak smrk v vasi ve, čigava je ta šala. Krščen smrk! Hej, Vicko, kje pa imaš svojo senco? Svojo senco? O ne! Najprej šala, zdaj pa še senca. Nekdo mi je sunil pito. Mislim, da sem našel tvojo pito, grebač. Hej, to je moja senca. Ne stojite kot smrči bogovi. Po njej. Senca je torej tista nadloga. Tamle je. Pridi sem! Ne sme pobegniti. Ujemimo ga. Uničila mi je pito. Preprosto ne razumem, kaj se je zgodilo s prahom. Kaj se dogaja? O, ta smrk, Vickova senca je oživela in povzroča same težave. Oživela? Ah, čudežni prah. Seveda, brž, senco moramo ujeti. Imam jo! Imam jo! Drži! Na nosu mi stojiš! Prosim, smrkci moji, nehajte! O, ne! Senca se je izmuznila! To sploh ni smešno, niti najmanj. Razkopite se in preiščite vas. Najti jo moramo pred sončnim zahodom. Jo, ki vidiš, Glavca? Aha, ali jo vidiš? Klada, me moraš to spraševati vsak? Glavca, poglej! Vickova senca, ujemiva jo. Ne, too much. Kaj za nehajta! Oprosti, ata smrk. Oprosti, ata smrk. Hej, zmrda, si kje videl Vickovo senco? Sovražim Vickovo senco. Mogoče je šla tja. Sovražim smeri. Kam pa misliš, da jo smrkaš, kaj? Hej! Te že dobim, tokrat mi ne uideš. Zdaj te pa imam. Torej bi rada pretep, kaj? No prav, sama prosiš za to. Ni smešno, niti malo ni smešno. Kaj? Kakšen knockout? Bravo, Vicko, hitro, smrci moji. Pred sončnim zahodom jo moramo spraviti k velikemu hrastu. Ali pa bo gost pogubljen. Gole veje zbrstite, s poganki, listjem in cvetjem se pokrite. Zdaj. Uspelo nam je, smrkonički. Kaj bo pa z mojo senco? Tu jo imaš, Vicko. Ojoj, nikoli si ne bo opomogla. Ne skrbi, odnesla jo bova v vas, da jo zlikam. Zagotavljam ti, da bo kot nova. Pomlad je v zraku. Mati narava, upam, da se danes počutiš bolje. Precej bolje, hvala. In pomlad se je vrnila pravočasno.
Zahvaljujoč tebi, Ata Smrk. Kaj je bilo to? O, samo krojač Vicku prišiva senco. Senco? O, nič takega, samo nezgodica. Krojač je opravil smrkastično delo, Ata Smrk. Lepo, da je spet vse tako, kot mora biti. Tudi jaz, Ata Smrk. No, skoraj vse. Pred davnimi časi je bila globoko v gozdu skrita vas, kjer so živela majcena bitja. Imenovala so se smrkci. Bila so dobra bitja. In potem je bil Gargamel, zlobni čarovnik. Bil je hudoben. Sovražim smrtce! Dobite! Vse vas dobim, pa če potem takoj umrem! Dobim vas! Našel bom vašo vas! Še žal vam bo! Tisti gozd stoji še dan danes in če prisluhnete, slišite Gargamelov bes. Če boste pridni, boste morda ugledali smrkce. Laž ima smrčje noge. Rožice so nekaj najsmrkastičnega. Smrketa! Zdravo, ubrani. Me veseli, da sem te našel, Smrketa. Rad bi, da prva slišiš to. Moja najnovejša stvaritev, Smrketina sonata. Napisal sem jo le zate. Ubrani, ne bi bilo treba. Torej, ti je všeč? No, Povej mi svoje iskreno mnenje. No, jaz, Kar pogumno. Kaj iskreno misliš? No, po pravici, jo je treba še izpiliti. Ja no, brez dvoma preveč fortissima v četrti kitici. Joj, bošček, ubrani, nisem ga hotela prizadeti, lagati mu pa tudi ne smem. Neusmiljena usoda, kako lahko velik čarovnik, kot sem jaz, pade tako nizko, da mora jesti te korenine. Vsega so krivi ti podli smrkci. Ko bi vsaj nekaj ujel, bi jedel kot kralj. Tiho, Azrael, mislim, da slišim prihajati enega teh ogabnih smrkcev. Kako so krasne! Ubogi ubrani, verjetno sem ga zelo potrla. Morda bi morala njegovo sonato pohvaliti. Ne bi se mogla tako zlagati. Zdi se, da si izbrala napačne rože, Smrkete. Kje pa se skrivajo tvoji modri prijateljčki? Ne bom ti povedala! To si ti misliš. Ko opravim s tabo, boš pela kot slavček. Gargamel, zloben si in umazan in grozen! To mi je rekla že mamica.
No, kje je že ta urok? Pa poglejmo. Zdravilni napoji, ljubezenski zvarki, eliksiri sovraštva. A, kaj pa je to? Laž formulaž. Bedarija. Le kdo bi rabil kaj takega? Tole iščem. Tonik resnice. Ko ga boš popila, mi boš morala povedati, kje je smrčja vas. Nikoli! Bomo videli. Najprej potrebujem možnar in tolkač. Azrael! Tace stran! No ti bedasti mačkon! Kje sem že ostal? Ja, 5 gadih jezikov, gnilo jajce, 6 dihurjevih brčic in ščepec trapariji. Komaj čakam. Kmalu bom imel vse smrkce pod soncem. Fuj. Malce tonika resnice, Smrketa? Nič ti ne povem. Čudno se počutim. No torej, Smrketa, povej mi, kje leži vasica, da bom lahko male smrkce spremenil v zlato. No, če se res želiš zlata, moraš takoj k velikemu hrastu sredi gozda. Velikega hrasta? Zakaj? Tam leži skrivni smrčji zaklad. Kako skrivni smrčji zaklad? O ja, v duplini, visoko na drevesu. Količina zlata presega tvoje najbolj divje sanje. Da bom? Visoko na drevesu, praviš? O ja! Pridi, Azrael, ukrasti morava lestev. Komaj čakam, da se polastim tistega kupa zlata. Tega raje zamenjamo, glavca. Osebno bom poskrbel za to, Ata Smrk. Ata Smrk! Zdravo, Smrketa, kot si hodila? Pri reki sem se igrala s kačjimi pastirji. Res? Pravkar sem bil tam, pa te nisem videl. Potem sem pa na gori pri mlinu se igrala z metulji. No, ni važno. Kladiva ne potrebujem več. A ga lahko prosim vrneš Zvitju? Zdravo, Zviti. Kaj počneš? Izpopolnjujem svoj novi plenicomatik, stroj za pranje smrčjih plenic. Kako fino smrčje. Mimogrede, izvoli kladivo. Hvala, Smrketa, pospravil ga bom. Prosim, poskrbi, da se nihče ne bo dotikal stroja. Nisem ga še do konca nastavil. Jaz se ga vsekakor ne bom. Jutro, Smrketa? Jutro, Kmetič. Kaj pa je ta naprava? To je Zvitjev novi smrčji sejalec. Rad bi, da ga takoj preizkusiš. Sejalec, kaj? Odlična ideja. Na pomoč! Na pomoč! Na pomoč! O ne, moj novi plenicomatik! Tvoj novi izum, ki je treba dodelati. Vem, nihče se ga ne bi smel dotikati. Smrketa je rekla, da si želel, da ga preizkusim. Nemogoče! Me zmerjaš z lažnivcem? Semu nisi rekla, naj ga preizkusi, kaj ne, Smrketa? Jaz? Seveda ne. Kaj? No? Če pa laže, Zviti. Takoj se ji upraviči. Laže. Ja, ti lažnivec. Ne ti, Zviti, takoj nehaj ta. Uničil mi je izum! Smrketa je kriva, lagala mi je, Ata Smrk. Smrketa lagala? Je mogoče. Najbolje, da se pogovorim z njo. No, Smrketa, popravil sem sonato zate. Vem, da ti bo tokrat všeč. In 1, in 2, in... No, kako ti je všeč zdaj? Česa lepšega še nisem slišala. Resno, zaigrati jo moram še ostalim. Oprosti, Smrketa, a vprašati te moram nekaj sila pomembnega. Koliko prstov držim po konci? 3. A tako? In kako rečeš temu? Miza? Pa temu? Samokolnica, seveda. Res nenavadno. Še zadnje vprašanje. Si danes kaj videla Gargamela? Nikakor ne, Ata Smrk. V svojih knjigah bi rad nekaj preveril. Ostani tukaj, dokler se ne vrnem. Seveda bom, Ata Smrk. Morda Smrketo k lažem sili nekakšen čarobni urok? Pa poglejmo, zdravilni napoj, ljubezenski zvarki, eliksiri, sovraštva, imam ga, laž formulaž. Tukaj pa je recept za njegov lek, takoj ga moram zmešati.
Lepo misli, Azrael, zlata kot v najbolj divjih sanjah. Tako blizu je, da ga že kar okusim. Vidim ga, Azrael, zlato, samo moje, samo moje. Čakaj malo. To ni zlato, ja, to je med. Smrketa me je lagala. Smrketa, kje pa si? Smrken duš ni je več. Takoj jo moram najti. Tidam. Smrketa! Smrketa! Smrketa, počakaj, no. Zakaj se nam nisi oglasila? Nisem slišala. O ja, moral bi vedeti. Vraža Smrketa, takoj, ko jo dobim v pesti, bom zavil njen mali modri vrat. Pšt, smrkci. Gargamel! Tamle so, gledati ne pobegnejo. Kaj je Ata Smrk? Najdi jih, Azrael, ne morejo biti daleč. Si jih našel? Ničesar ne slišim. Upam, da je z Atom vse v redu. Raje preverimo. Kar poglej, Smrketa. Sta še tam? Ne, zrak je čist. Kakšno olajšanje. Pa vas imam. Poglej, Azrael, 6 jih imam. Točno toliko jih potrebujem. Nekaj za nažar, nekaj v peč, nekaj za zrezke jih bo, ostale v kleti, nekaj v meč. Krščen smrk, to je strašno, ko bi lahko Smrketi dal ta protistrup. Upam, da nisem prepozen. Zahtevam, da mi poveste, kje se skriva smrčji zaklad. Smrčji zaklad? Kaj je to? Ne vleci me za nos. Smrketa mi je vse izdala. Smrketa laži kot pastel. Zmrda pa noro uživa. Kako to veš? Kaj, a ti na svoj rojstni dan ne uživaš? Torej, Zmrda, glej, da tudi letos ne boš pobegnil pred svojo rojstnodnevno zabavo. Sovražim svoje rojstnodnevne zabave. Saj vem, a ti jo kljub temu vsako leto priredimo, a ne? Zato jo boš dobil, pa naj jo sovražiš ali pa ne. Vsi se je zelo veselimo. Zmrda, zabava zate dela strašen kraval. Sovražim kraval. Verjetno nima smisla, da ti voščim za rojstni dan. Pa sva jim pokazala. Če nama ne bodo dali miru, bova šla še dlje stran. No, iskreno povedano, razočarala sva me. Ata Smrk je jasno povedal, da boš z begom vsem ostalim pokvaril zabavo. Komu mar za vse ostale? Sploh jim ni mar zate. Če bi jim bilo, ne bi prirejali neumne zabave. Sovražim neumne zabave. Vsekakor jih. Zmrda! Zmrda! A tu si torej, Zmrda. Glej, zate, presenečenje. A še lepo zabavi? Sovražim zabave. Uničil si presenečenje. Smrkniti bo moral novo. A, Zmrda, Ata Smrk nam je prepovedal smrkanje v to močvaro. Vrni se, ne smeš pokvariti zabave. Vseeno jo bomo imeli. Ata Smrk, si kaj videl Zmrdo? Že lep čas ga nisem videl, krojač. Izmeriti ga moram za rojstnodnevno obleko. Če kmalu ne začnem, bom zamudil zabavo. No, Ata Smrk, Zmrda je že pobegnil. Ja, kam pa jo je Zmrda popihal tokrat? V mračno močvaro. Mračno močvaro? Mračna močvara je najnevarnejši del gozda. Zmrda morda res sovraži zabave, a mi imamo njega radi. Takoj močvaro, potrebujem prostovoljce. Mene že ni strah, Ata Smrk. Jaz grem, nekako sem to tudi zakuhal. Tudi jaz bi šel, Ata Smrk. Kaj pa je mračna močvara drugega kot divja narava? Najti moram Zmrdo. No, prav, krojač, 4 prostovoljci so dovolj. Za menoj, moji pogumni smrtci.
dovolj imam teh groznih žab in muh, pretežak močvirski je priduh. Ko videl bom nebo in stal na trdih tleh, paradiž začutil bom v kosteh. Kam zdaj? Kar semle grem. Au! Veš, na nekoga me spominjaš. Ja, mene. Sem mračni vrač in bi rad razvozlal v skrivnost mračne močvare. Sem smrda smrk in sovražim mračno močvaro. No, ne zamerim ti, gospod Smrk. To je strasten, temen in vlažen prostor, a če najdem mične slapove, bom preskrbljen. Je kraj kristalno čistih voda, preslastnih oreščkov in sadja. In še najboljše, ni nobenih biti, ki bi morila mračani vrača. Lahko se mi pridružiš? Sovražim druženja. No, ne bo mi odpadel nos, če pač hočeš iti sam. Sovražim iti sam. Poba ima pa oster jezik. Tu sem ga nazadnje videl, Ata Smrk. Slediti mu moramo po najboljših močeh. Potrebovala bova precej močvarogod. Prišle nama bodo še kako prav. Tvoj, fejbljek, sovražim močvarogode. Tudi jaz, a niso za naju. Samo počakaj, da vidiš, komu so namenjene. Poglej, Ata Smrk, še neke druge sledi. To so sledi škratov. Fant, škrateljc. Zmrda ima vsaj družbo. Nažalost, škratje pogosto pomenijo smrčje težave. Sovražim to. Kaj sem storil? Misliš to? Ne te. Samo drži se stopnih skal, moj dragi zmrdek, pa bova čez, kot bi mignil. Dovolj imam teh groznih žab in muh, pretežak močvirski je priduh. Sem ti rekel, da bodo prišle prav? Sledi vodijo sem. Držite se stopnih skal, smrkci. Samo po njih lahko varno hodimo. Še skale niso več varne. Stran, stran! No, naj me koklje smrkne. Bolj ga zanimajo smragodne pite kot pa mi. Zdaj imamo priložnost, hitro smrkci. Če hočemo biti pred somrakom doma, moramo zmrdo kmalu najti. Tukaj se najina pešpot konča. Za nadaljevanje potrebujeva čoln. Ta ogromni klobuk bo ravno pravšnji. Ja, ta klobuk bo ravno pravšnji. Če boš šel z njim, morda ne boš več videl smrkcev. Kaj ti bodo? Saj si slišal vicka. Zabavo bodo imeli s teboj ali brez tebe. Verjetno te sploh niso pogrešili. No, zmrdi je spet uspelo. Uničil je lastno rojstnodnevno zabavo. Ja, in brez Ata Smrka in ostalih bo še manj zabavno, kaj ne? Vse te dobrote bi bilo škoda vreči stran. Pa tako sem se veselil pihanja v ta rok. Ker dej, smrkni van, ker jo je zmrda popihal, še ne pomeni, da se ne smemo zabavati. Vse najboljše, zmrda. Vse najboljše, zmrda, kjerkoli že si. Vsaj mar ne misliš, da se bodo brez zmrde kaj pride zabavali? Sovražim zmrdo. Hej, zmrdek, boš samo stal tam in se pogovarjal sam s seboj, ali pa boš odrinil z menoj? Vsi na krov, v paradiž! Sovražim ahuje. Kmalu ti ne bo treba več poslušati nečivkanja, nečesa drugega. Ne, izgubili smo sled. Verjetno sta zgradila čoln. Tudi mi ga lahko. Šmrpite. Šmrpite. Kaj če blja? Nekaj nam skuša dopovedati. Zveni kot šmrpite. To je to. Rad bi še kakšno pito. Naravar. Povej mu, da jo bo dobil, če nas smrkne čez močvirje.
Šmarpite močvirje, močvirje šmarpite šmrtu. Tamle so vični slapovi, tukaj sva. Doma sva, končno. Vleče naj v vrtinec. Sovražim vrtince! Sovražim ribarjenje! Prvič sem to naredil namenoma. Drži se. Nihče ni rekel, da je iskanje paradiža enostavno. Ja. Kaj išče ta neznanca? No, naj mi na hrbtu zraste žaba. Meglična deva. Iščeva skrivnost mračne močvare, gospa. Kako vstopiva v paradiž? Le skozi mene. Skozi slab, kaj? No, pa dajva. A še eno svarilo, začarane jase ni povratka. Torej je res, vse je res. Sen po samoti se nama je uresničil. Po celi večnosti iskanja lahko končno zaspim. No, Zmrda, tu ni česa sovražiti. Sem ti rekel, da ne moreš grešiti, če me poslušaš. Ja, moram priznati, do konca smrčih dni bomo tu imeli mir. Sem rekel. Najbrž te bodo ostali smrkci iskali, kot so te lani. In če se jim v močvari karkoli zgodi, si ne bova nikdar odpustila, kaj ne? Ne poslušaj ga, nima pojma. Našel si paradiž. Sovražim paradiž! Kaj si dejal? Dolgčas ti je, ne? Se mi je kar zdela. Pač nisi ustvarjen za puščavništvo. Kar daj, pojdi, vzemi čovn. Jaz bom še nekaj let samo dremal. Au! Potreboval bi mehkejšo blazino. Kaj za hudiča pa je to? Kršen duš, zemljevid do izgubljene doline Marharjev. No, nekaj je jasno. Če jo kdo lahko najde, sem to jaz. Hej, Zmrdek Smrk, počakaj še starega mrača. Tudi meni tukaj ni preveč všeč. Rekla sem, da začarane jase ni povratka. Ne bo nama uspelo. O, Zmrda, tako nas je skrbelo zate. Upam, da je bilo tokrat zadnjič, Zmrda. Zelo nesmrče nam je takole povzročati skrbi. Sovražim povzročanje skrbi. Se mi res ne boš pridružil pri iskanju izgubljene doline? Sovražim izgubljeno dolino. Tako ali tako sem že našel novega sopotnika. Z Bogom, mračni vrač. Hrani ga z jagodami, pa se bosta dobro razumela. Torej 3-krat hura za Zmrdo. Smrka, ki daje srečnim vrnitvam domov čisto nov pomen. Hura! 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 In ker se je zabava pač začela tako pozno, ne vidim nič slabega v tem, da greste spat malce kasneje. Kaj, spet malce kasneje? O, sovražim Zmrdine zabave.